Jaz se prav spomnim, preden sem te poznal, ko sem bil še mlajši, pa to, kar si delal enkrat, provim, un joke sem imel. Neki, zdaj bom povedal rezultate. Here I go, in pa si šel iz kadra in umiril. Ja. Te besedne igre so mi bile vedno všeč, pa ne do you read me, sem ja, rekel, ja. Sem je pol na majici napisano Maria Mary Me, ne, ta je bila, ko je bila voditeljica. Ja. Ker pač mora biti kratko, učinkovito, pa da je prepoznan joke internacionalno, veš, mora biti, se veš, kak je joke, ja. Jih moš preveč razlagati, pa predolg traja, da priješ do punchline-a. Pol ne gre. Si se zaklal, ja. Na tej Euroviziji, na pesmi Eurovizije se ful mudi, ful je teh enih, a veš, ljudi, ki devajo glasove, zelo hiter mora biti to egzaktno. In jaz sem jim rekel, da bom šel iz kadra, ne navajam, ampak so zgleda misli, da ne bom šel. Ne. Je bilo pa še toliko dobro, ker smo mi tudi zadnji devali glasove, ja. Zadnji smo bili in smo dejansko odločali o tem. Ne. In sem jaz rekel, dejansko tu na tem listu so rezultati, ki bodo odločili letosno Eurovizijo, so here I go. Pa sem šel v Ljubljano, ne vem, se, nisem bil dolgo zunaj, ja, dve, tri sekunde, ampak glih dost. Dretja je bilo v slušalko, come back, where are you? Wow, to je bilo, dobro je bilo, všeč mi je bilo, še zdaj se spomnim te panike in takrat je pol zmagala Serta Perener Turčija in jaz sem bil študent z enim prijateljem, ki se je pol izselil študente in je živel skupaj z enim Turkom, temu, ki je teta glavne aga kebabči, te kebabe prodal. In pol, ko je zmagala Turčija, sem dobil en prvih SMS-ov je bil njegovih, hvala Peter, 300 kebab za ston. ne vem, kje je našel 300, ampak 300 kebab dostojne. Kak stotek tega sem izkoristil, pa mogoče dva, ampak ja, top mi je bilo. Če bi men en dal tako ful velik kebabo, jaz mislim, da je ful odvisno, v kjerem obdobju življenjskem, a veš, bi jaz to dobo. Ja. Če sem jih dobil takrat kar študent, pa pismo... To je to. Moja hrana, novega keša nisem imel. To smo rešili, ne? Ja. Cel študent bi jedel. To je ja, to. Zdaj bi bilo pa tako, ok, sem pa kaj, mogoče bi šel, ne, pa ne, ne. Pač ful je važen, kdaj. Točno to, ja. Ka si mulc je bil kebab tako, wow. Ja. Ka si študent je bil kebab tako, a ne, 90%, mislim, pa pice, pa vse te, ne, kar si ja. Dobil za ston zdaj pa, praktično. Zdaj pa sam, ko si nabliskan, ne, zdaj pa, ko tako, si pa ja. Nabliskan, je pa najjače. Ja, ja. Tako. Jaz vem, ko sem v Ljubljano prišel, pa smo dobili študentske bone, to je bilo, lej, prve pol leta, ne vem, če sem jedel kaj drugo, ko pico, ne. Ali pa pohan sir. To dvoje. Ja. Ker je bilo na bon. Jaz dobim pico za $200, ko se bilo takrat. Noro, mislim, tak. Noro. Kar norije. Ta socialna država je fajn. Fajn. Kar se tega tiče vrhunsko. Ja, to je bilo super. Mislim, jaz sem bil res broke. To brez bonov bi bilo, bi shujšal. Jaz sem imel bone že v srednji šoli. Ko sem treniral atletko, nam je Rudnik dejansko devo bone, niso bili boni, rekla se jim bloki za malco, ker so bili takih blokih, ki si jih pač ti dobil ven utrgane in smo lahko v delavskem klubu, ki je bila rudniška restauracija, tam smo dobili sendviče, pice, ful je bilo dobro, res. Ti si imel status športika, verjetno, ne? Ne, takrat še ni bilo teh statusov. Ne. Jaz sem nek, ne vem, v tretjem letniku ali neke srednje šole dobil status kulturnika, zato ko sem delal neke... O, bravo. Ja, neke predstave, pa neke sem delal in sem dobil status kulturnika in to je bilo prvič in zadnjič, da sem mi dal status kulturnika. In mislim, da je še dober, ker jaz sem izkoriščal ta status. Vsako moje zamujanje je bilo... Se pročujem. To je bil test. To je bil test, da boš izkoriščal, ne, pa so videli, ne može njemu više, ne. Tudi po mislu nisem, da bi lobil test. Jaz sem sam bil, to je zdaj to. Jaz imam svobodo, da delam kar hočem. To še zdaj, Saša, ti kdaj porabiš? Ko zamudiš, pa rečeš, jaz imam status kulturnika, se pročujem. Ja, ostal mi je v krvi. Ja, zanimivo, da je v kulturnik je ura. Kulturnik, ni urnik, urnik je. Ja, urnik mi dela probleme. Status kulturnika, status bravo. Kulturnika. Status kulturnika, drugače bi jaz bil točen. Stari, jaz bi bil točen. Ampak to je prav v statusu piše. Ne? Status kulturnika, ti ne smeš biti točen, pol nisi kulturnik in pol ti ga vzamejo. Pol nisi umetnik, seveda ne, če si kar se... umetnik, je bil pa še točen. Kdaj. Tako, on je tako. Pa bolj umetnik, ne, je kar točen, on pride kar oburi, tako da ni. Je cool, po moje lahko naredimo intro, ali boš ti? Lepo zdrav, poslušaš podcast, a res tega ne veš, z vami kot ponovadi Sašo in Aleš. Na tretji strani pa že tretjič, Peter Poles. Čau. Dobro večer. Dobro večer. Kako pa lahko gremo? Tri bo kar dost, ne? To je to. Ja, to je to. Pero, kdo je zdaj to najbolj velenski? Ne? To zdaj ste vi, se pravi ti, Sixpack, Čukur, Kuzman se je zdaj začel štuliti zadnja leta. Kuzman ne? Je hud, bravo. Ja.
Pojma šonga gotarja s harmoniko. Prej so bili boljše tudi športniki, Katarina Srebotnik, Jolanda Čeplak, določeni fuzbaleri. Veš kdo je še? Matjaž Jelen je velenčan, ne? Matjaž Jelen. Aleš Uranjek je velenčan. Sicer so zdaj bolj nekje tam po celu, pa proti celu živijo, ampak ja, to. Marko Mandić, velenčan. Čakaj, kaj pa Mrik, Spaget? Čakaj, Mrik, Spaget, itak. No, ja, reper je še reprezent. Imamo kar nekaj, imamo kar nekaj. Velenje je kar stronke. Škaj, velenje je glih toliko malo, je, da se da vse zmen, pa glih toliko veliko, da se tudi veliki projekti furajo. Tako da je tako vladljivo mesto tudi, zelo dobro, s kolesom ga lahko. Pa tudi, ko daš recimo otroka v glasbeno šolo, tle v Ljubljani, a veš, koliko je glasbeni šol, kam ga boš dal? Tam je ena glasbena šola. Stvar rešena. Ni dileme. Koliko nekih dileme. Klubov tam, rokomet je, fuzbal je, atletka je, plavanje je, ta glavni športi so, za vsak šport eno dogajališče, eno vadišče in to je to in je super. In tudi generacije se zelo dobro med sabo poznajo, so povezane, a veš, tak stvari se da zrihtati, no, po domač. Ej, to, da ni preveč izbire bilo kje, to je meni je ful dobro. Boljš, ja. To je noro, to... Ja. To je itak rak rana modernega sveta, ja. Preveč izbire. Zdaj, ko sem bajto rihto stari, moj čas imel te klinker ploščice, so bile klinker ploščice, zdaj ploščice, pa ne, nek se zdaj bavati. Ta diskont, tu diskont, itak prodajal milijarda, ene iz Španije, ene iz Maroka, razumeš, tamle diskont, Noro. Preveč izbire ubija. Res ubija človeka. Ne? Ja, to je res. Pa men se zdi to, recimo Indijcima je to dobro poštudirano, veš, ko ti oni določijo žensko. Ti nič ne zbiraš. Tako. Ti dobiš. Ti zdaj, to je men tako dobro pogruntavščeno. Zako se bi s tem zajebal? Pa itak imaš več življenj, se boš pa v naslednjem boljšo. Tako, ja. Se boš pa v naslednjem, mogoče imel malo več sreče. Ne? Se ne može zdaj kar v prvom. To je the best. Ne, ampak, če se vrnem na vele, sam še malo, ful mi je všeč tuta, veš, to, ta socializem je še ful prisoten. Brezplačen avtobus vozi po mestu, za odkar je jezero zrihtano, se je kvaliteta življenja enormno dvignila po leti, vsi na jezeru. Dobar je, no? Dobar je. Kolesarske steze urejene, ogromno nekih športnih dogajališč, fajn, no? Glih to sem hotel povedati, poleti smo se oglasili tam na Velenjski plaži in je top, nisem vedel, da je res tako dobro. Ja, ful dobro, tam lepo zrihtano, tam lokalček, nekaj se dogaja, on vibic tam je, za otroke tam skačejo gor po tistih za igralih. Ston, itak, za ston, za ston, ti plačeš neko kaucijo, pa dobiš tist nazaj. Ja, to tak, na Hrvaškem ti ne daje nazaj. Pa res je akcija na jezeru, ne? Čas tudi ni bilo toliko akcije, zdaj se surfa, zdaj so jadrnice gor. Supa se itak napolno, plava folk, tako da je fajn, no? Aktivnost, predvsem aktivnost je spodbujena in iz tega, če pogledaš po eni strani, res deprivilegiranega območja, znači to je vse nastalo zato, ker se je rudnik ugrezal, mislim, ker je bil rudnik in so se tla ugrezala, zato je tudi to najgloblje jezero v Sloveniji, mislim, da ima 65 metrov, Škalsko jezero je celo pogoltnilo eno vas, Škale, ano, da je še bil zvonik cerkve zelo dolgo viden. Torej področje, ki je bilo res negativno takrat dojemano od začetka, so ga pretvorili v čudovit biser, tako da res bravo, bravo. Ta podcast sponzorirajo turistični sprehodi. Ne, no, sam je res fajn. Ne, res je fajn. Stand-up smo imeli, zunanji kino, ali kako se reče. Ja. Letni kino. Ej, to je bil pa en bolj zanimivih stand-upov, moraš priznati. Drugače to je pa res. Ja? A so dobacivali kaj? Ne, veš kaj je bila finta, mi trije smo nastopali, Sašo, Škrlep pa jaz, in jaz to povezujem in mal tak proti večeru, gledam tak mal temno ritual, ne samo zar teme, ampak tudi zar oblako, ne, tak, fak, a bo to dešal, ne bo, ne, men da ne bo, jaz začnem, pol se nekako ugrelo, Škrlep od nastopa, pol pridem jaz gor in se vmes vlije. Ne? Deš, pač, in, ampak oder je bil pa tak velik in pokrit, da sem jaz za foro rekel, pridite gor na oder, pa se tule vse... Pa veš, da so ko ti velenčano rečeš, da lagre na suho. Ja, yep. In en majstor je rekel, jo, pa grem, in potem se je polovico publike je šlo na oder, polovico je šlo pa tja k šanko, ko je bil tudi pokrit. In potem je tako... In jaz sem imel takrat najboljši stavek, ki sem ga lahko izrekel, ko so bliže gor na odro, ne, sem rekel, dame in gospodje, prihaja Sašo. In zdaj se naj Sašo ukvarja z publiko na odro. Zdaj se vam z vami zmeni, bravo, bravo. Ej, pa je bilo dobro je bilo. Dobro je bilo, spomali smo. En frajer je hotel naročati, kelner je hodil na odro iskati. Ja. Kul, cool, pa je bilo v redu. Bilo je pa zelo, kaj lepa beseda za to? Markantno. Zelo osebno najbrž, ne? Zelo osebno. Osebno, markantno, zanimivo, vse te besede, ki jih damo na mest tega, da bi rekel awkward pa weird. Da je bilo čudno. Ja. Dobro, ej, tokrat Sašo ve. Ja. Moja malenkost in Pero, mi dva nimamo blage veze, ne? Nimamo pojma. Sanja se vama, ne? In sicer nama se ne sanje, kdo ali kaj je,
Ghost frequency. Okay. Se pravi, to je kot frekvenca duhov. Tako. Ali je duhovita? Duhovna frekvenca ni prav, ne. Duhovita tudi ne, dušna tudi ne. Se pravi, ghost frequency. Ghost frequency. Ghost. Frekvenca duhov, ja, je mogoče dober prevod. A ja, jaz sem bolj mislil, da je mogoče to, kaj pri teh nekih radiomaterij, da se nekaj pojavlja pol neka frekvenca, ki se enkrat pojavlja, enkrat ne, pa nekaj slišiš, pa ne. Se pravi, ni. Se pravi, je z duhovi povezano. Da nekdo tam obrača un knof in se neko mesto tam slišiš. Dnar je zakopan pod hruško. Se pravi, kakšna frekvenca, da bi to bila? Kaj misliš, da se nekaj vmes sliš, da je nekaj kukar, da je zvok ali kva? To si mislim ja, da je neka zgubljena, neka frekvenca, ko je včas naletiš, čas pa ne, da je ne moš čisto še definirati, da je taka ghost. Ni to, se pravi, je povezano z duhovi ali kaj? Ne, ni to, kar si zdaj rekel. Ne vem, če radio amateri lahko najdejo to frekvenco, zares. Aha. Ampak je pa povezan dejansko z duhovi, ja. Aha, ni to povezano s faksom. Ne, čez 10 let bomo na ta del gledali nazaj, pa bomo rekli, vidiš, to je pa bila točka, ki se je, res tega ne veš, od znanosti ločil. In šu, ne, zelo. Metafizika. Ne, veš ko, recimo na faksu, ne, ko čas, ne vem kak je zdaj, ampak je bilo tak, da si rabil frekvenco pa inskripcijo, ne, se pravi, dva podpisa. In to je bila, če je nisi imel, je bilo to tak, ja, ghost frequency. To je bila, ne, pač, nimam ja, no, pač ghost frequency. Imam inskripcijo, ono pa nimam, no, tak da, ne vem, ko ima zdaj naredila. Ne, nima veze s faksom. A se ta frekvenca meri v hercih. Tako je, vse meri v hercih, ja. A res? Ja. Se pravi nekaj Bro. Na sekundo. Tako? Ja, pravijo ljudje, ki se na to spoznajo, da če so duhovi prisotni, da rata bolj hladno. A ne? Nima veze z temperaturo, okay. Ampak ima pa vezo z čutili, ki niso samo ušesa. Je to smiselno, ja. Mm-hmm. Umater. Začutiš drgač. Vidiš hlad. ne, hlad ne. Vohaš hlad. Tako je. A si kdaj povohal led? No, mislim, jaz zavoham hladno pivo, res ne dač. To se mi Stari, tole jaz voham, to pivo ni hladno, to je sparen pir, to jaz voham, kule. Ta je prehladen, ta je zmrznjen, to ne bo. Se pravi, da se zavohat to frekvenco? Ne, da se je zavohat, to ne. Ne. Vidiš jo? Lahko jo pa vidiš, ja. Aha. So to neka mesta, kjer se duhovi pač pogosto pojavljajo in potem je odvisno od človeka, ki je tam, a veš, da je to frekvenca. Pri enem človeku se mu pojavljajo, ne vem, 2 duha na minuto, pri enem pa 60 na minuto. Da je nekdo ful bolj popularen po duhovih. Pa tako, da jih, veš, da jih bolj privlači, ne? Da je bolj medij. Ne? Ne, pa tudi jaz mislim, da ghost frequency ne gre za res, da potrdi, da duhovi obstajajo ali kakorkoli, ampak mogoče razloži fenomen duhov na nek način. Zakaj mi mislimo, da duhovi so, ne? Ker ni dokazano, da duhovi obstajajo. Ne? Ker če ne bi to v angleščini dal, bi lahko bila to duh frekvenca, ne? Frekvenca duha. Ne duha, duh. Poslušajte radio Ognišče in to je frekvenca duha. Ne, mislil sem, če ne bi v angleščini ti tega povedal, bi lahko bila duh frekvenca, ne? To je kulkrat, veš tak, on ima pa res duh frekvenco, res smrdi, ne? Veš tak, na sekundu sem ga 3-krat zavohal. Ne, smrdel je spod pazduhe, iz ust pa še, ne vem, nekaj vol, koji ga ne morem. Svina. Ja, on ima 3 duh frekvenco. Jaz bom zdaj drugič rekel, da nima veze z voljem, pa mislim, da lahko je to zadnjič, ampak mogoče pa ne, bomo bil. Pa mogoče to, da bi ti naštimo neko stvar nekam v bajto, ki bi udala neko frekvenco, pa bi potem se duhovi pojavljali. To ni točen to, ampak... Si pa nekje v pravo smer? A veš? Ja. Dobro. Ej, fantje, mi to snemo v poznih večernih, že skoraj nočnih urah. Jaz sem tu sam v pisarni in... In veliko krat zmanjka elektrike. Ja, da bi zdaj le zmanjkalo v sosednji sobi tamle elektrike. Jaz crknem od straha, jaz po mojem zvokom A ja, si dovzeten, res? Ha? Si dovzeten. Kdo to govori? Kaj to kreni zvoki so v mojem ušesu? A sta bila to vidva? Stari, čaki. A sta vidva za nekaj ropotala? Aleš, najo sploh ni tam zraven tebe, s kom se ti pogovarjaš? I see dead people. Dobar, če se vrnemo nazaj, se pravi kaj? To, kar si ti rekel, je bilo nekje v pravo smer. Nekje... Kaj pa je rekel? Rekel je, če je to neka stvar, kaj daš nekam v hišo Aha. in potem... Oddaja neko frekvenco v hercih, pa pol pridejo duhovi. To načeloma je nekje v pravo smer, ampak hočem podariti...
duhovi ne obstajajo. Kak ne obstajajo? Nič nadnaravnega ne predlagam s to frekvenco duha. Ja, a to kaj, a ja, ne, če ne, duh ne obstajajo. Dej pa je čez tematike, tim povedal, če ima največ veze. A, ima vezo z športom. Ne, nima veze z športom. Kapel naravoslovje? Naravoslovje je, prava smer, ja. Fizika? Ja, mislim, ja, zato ga gre itak za frekvenco, ne? Ja, se zato. Ampak to, zakaj je zanimiva, pa ni tok fizikalni razlog. A pa so eni ljudje bolj dovzetni za to frekvenco kot drugi, mogoče? Ja, nima istega... Efekta na vse ljudi. Tako, to je res, ja. Dobar. Se pravi, če ima efekt na ljudi, če ni čist fizika, mislim, je, ampak... Medicina? Medicina, ja, biologija. Biologija, medicina, se pravi, nekaj vpliva na človeka, da tako. Je bolj do... Aha, se ne vidi pa duhov. Mislim, vidi jih lahko, ampak ne obstajajo. Čaki, če ne obstajajo, kdo jih pol vidi? Se pravi, človek vidi nekaj, kar ne obstaja. Tako, in čuti. What? Druge stvari zraven. What? Jo, a si ti še prepričan, Aleš, da si ti še vedno samo pisal? Ne. Bom pogledal tamle na on ghost frequency meter. Ja. Jezus, dajmo to, ej, fantje, dajmo to posnet, pa gremo domov, no? Če še nismo. Dejte sam skupaj vse, kar sta rekla, zdaj pa bi mogli biti že mogoče malo jasno. Smo že blizu. Ful blizu sta, praktično sta že skoraj. Se pravi, to je neka frekvenca, ki tako. Določenim ljudem povzroči, ja. Da vidijo stvari, ki ne obstajajo. Tako. Se pravi, ti z nekim, kak bi rekel, z neko napravo. Tako. A dej nekaj, se pravi, ti ne rabiš drog, ti ne rabiš alkohola, ti vidiš stvari, ki ne obstajajo. Tako, ghost frequency, to je infrasound tudi, to je 18,98 hercov. Se pravi, mi tega ne slišimo, naše uho tega ne zazna, oziroma, če slišimo, slišimo tak zelo nežen brnenje ali pa kar kol, ne? Oh, the best. Se pravi, ti lahko naštimaš na nek žur in noben ne ve, da si naštimo in pa se začnejo dogajati čuda. Ja. To je noro. Zakaj pa se temu reče ghost frequency? Je pa zaradi tega, ker imaš dejanske primere, ko je ta vibracija, ne vem, kar koli je v tej frekvenci, tako vpliva na nas, da se ljudje začnejo počutiti neprijetno. Feeling imajo, da jih nekdo gleda. Nekaterim začne celo očitno nekako vibrira z nekim isto hitrostjo, kot kar naši oči. In je ta frekvenca nekako jame to zadevo in začnejo ljudje videti na robu svojega polja nekoga in pa je pogledal, ok, nobenega ni. Sašo, mene mrazi, hvala. Ja. Tako. Hvala za to. In je panika in strah in lahko ta frekvenca, če jo dolg časa vzdržuješ, vodi tudi lahko do paničnega napada. Stvar, ki je zanimiva tukaj je, da je to odkril profesor Vic Tandy, ki je v laboratoriju nekaj raziskal en dan in začel čuden počutati strah, rad, ali imel feeling, da so ljudje na robu njegovega vidnega polja, pa noben ga ni bilo tam in ga čisto psihiral in je šel domov. Sorry, Aleš. Jaz sem zdaj tu poslujil, tako da, ej, mene najdete na Facebooku, Instagramu, po YouTubeu. Pa štartaj Slovenijo gled. Pa v kotu, sključenega, tresočega, s pogrizenimi nohti. On je odkril to frekvenco, zaradi tega, ker je slučajno imel v laboratoriju noter nek meč in je opazil, da se je ta kovina vibrirala. In pa so odkril, da je v bistvu ventilator v prostoru, ki je bil imel eno krilo ventilatorja, čul nagnjeno in ko se je vrtel, je lih slučajno ustvaril to isto frekvenco. Ne? In tako smo odkrili, kaj je ghost frequency. Se pravi, noro. To je frekvenca, ki ima direktan vpliv na človeško biologijo in jaz sem mislil, da bi jo lahko zdaj malo predvajal. Dej, obstaja, ja. Da jo lahko predvajaš. Ja, lahko jo predvajaš, lahko jo najdeš. Dobiš? Bom dal v link bom dal v zapiske, zdaj pa samo pomembna stvar je, če to poslušate na telefonu ali pa na kakšnih slabih slušalkah, to mogoče ne bo imel vpliva na vas, zaradi tega, ker rabeš res dobre slušalke oziroma neke zvočnike, ki imajo dosti basa, pa vse to, ker to je zelo nizka. Dobre zvočnike, ko ne sonirajo. Tako. Stvar je pa taka, da predvidevajo, da so večina duhovnih nekih teh viden, pa vojska je valjda delala eksperimente s tem.
Ti imaš cele društva ljudi, ki verjamejo, da so bili del eksperimentov s to frekvenco, da so pač živeli bliz enega vojaške baze ali pa kaj taga in da so na njih delali eksperimente, ker so potem kasneje v življenju imeli probleme z zvokom ali pa z nekimi schizofrenijami pa vse te zadeve. Ja. Tako da vojska je definitivno gledala, če se to lahko spremeni v orožje. Ja. No daj, čakaj, a ti boš to zdaj to zavrtel ali ko? Ja, a si v redu, Aleš? Pizdo, daj. Udri. Dobro, imam to. Čakaj, sem da vidim, ki je. Ah, oh, fuck. A sem si že spustil? Ne, zdaj ne bom, čakaj. Jezus Marija, si že? Ja, ker meni je že neugodno. Ja, zdaj že. Oh. A slišiš tako, je? Jo, to je kar neugodno. Malo je tako brni. Ja, slišim. Tako malo brni, ja, tako malo vesolsko brni. Dobro, jaz mislim, da je dost. Zaforo sem poslušal. A si že naredil test na seb, zato ti več časa poslušal? Ja, tako ne, par minut sem poslušal, pa sem se začel kar neprijetno počutati. Sem si pa dal na une zvočnike, ki imam bolj base pa vse to, da sem malo bolj brnenja slišal, ja. In je kar neprijetno, kar rato sem živčen. Bil je tam nekaj živčen. Imel sem eno torbo, pa noter bencin, ne vem. Ej. Oh, ta ne. Pa res, referenco za 15 let nazaj. Pa velenje, stari, hodo. Pa velenje. Velej, tako. Bom dal ta link v zapiske. Čak, sem da jaz nekaj pogledam. Kaj pa, če napišeš happiness frequency? Happiness frequency, lej, 432 hercev. Tudi obstaja. Happiness frequency, serotonin, dopamin. Poglej, to bomo raj to šli. Happiness frequency je to za dojenčke tudi primerno. Bi ne, da bojo lepše slike na Facebooku. Ja, nora, ej, dobeste. Tako. Ja, večina, kao, kot so videli duhove, največkrat povezujejo ali bilo preveč monoksida ali pa neki s to frekvenco. Kako so pa z duhovi v Livoldu? Jo, mi smo že na meji oddaje Zvezdana. Peter, bil si gost oddaje. Zvezda je res, tega ne veš. Hvala, da si delil to frekvenco z nami. Ne, hvala, da ste me spet izobrazila. V teh treh tednih sem se naučil ogromno. Da ves, Pera, hvala, da si si vzel čas. Ej, z veselem. Aleš, seveda tudi teb, hvala, pa vso srečo, ko boš zdaj domov sam. Hvala, Sašo, za to frekvenco. Dajmo pa ljudem še zmer povedati, kje nas lahko najdejo, ali pa vse, kar bo ostalo od nas, potem, ko nas duhovi pojejo. Aleš? Instagram, Facebook, YouTube, Aleš Novak. Najdete me pa tudi na isti frekvenci vsak ponedeljek. A res tega ne veš. Bravo. Jaz se vseh teh tednih še vedno nisem priključil malo bolj aktivno na ta omrežje in medije. Old school na Facebooku, tudi težko me dobiti, ko že imam preveč prijateljev in tudi preveč prošen, tako da nisem šel niti v javni profil, ampak lej. Pa na nikinem Instagramu, Nika Veger, ali Beautiful Blog, viš to, še to spolj nisem povedal, Beautiful Blog. Tam lepa. Sem pa kar prisoten, ja. Sašo. Ja, Sašo staren na vseh platformah, po followej. Jaz si pa bom naredil javni profil, zato kar imam tudi isto preveč ljudi. 1000 ljudi že čaka, da jih sprejmem, pa jih ne moram več, ker nimam placa. Tako da javni profil zihr bo. Če zdaj tle rečem, pa zihr bo. Tako. Ja. Pa zdaj je ta prav čas ob talentih. Tako, talenti so, spera tam vodva, glejte, full fine bo sezona. Pa seveda, Kutkiks vsak tork ob 8:30 zvečer različno daje, streamane, ne rabite PCT-ja, samo gledate, pa the best je. Pa seveda ne pozabi, če se vam všeč te osebine, kar delamo, kar zaraš nam počneva, pa vsi gosti, pa vse to, kar pridejo, nas lahko tudi podprete. Samo greš na aparatus.si, pošeljnica podpri aves in lahko daruješ 3 evre za pivo ali pa se naročiš za 5 evrov za cel mesec, kar se meni zdi odličen deal. No, 5 evrov daš, 4 podcaste na mesec dobiš in podpreš dejansko svoj najljubši podcast. Dobro. Bravo. To je ja. To. Hvala vama še enkrat, ja. Super je bilo tole in vaj bom podprl, no. Najs. Nice. Prinesem sendviče drugič. Ej, fajn bo to uživita, se slišimo. Čau. Tako. Enako, ajde. Čau.